Te začetne tone sta zaživila akademski glasbeni zvenjani zbirna in Grega Kragenje, ki jo bomo slišali še v nadaljevanju. Komaj dve leti je minilo, odkar je Fotoklub Koroška pod svojim imenom združil fotografske navdušence in ljubitelje fotografije na Koroškem. V tem kratkem času so člani kluba s svojim aktivnim delom dokazali, da mislijo resno in so tako postali prepoznavni sogovornik na področju treh koroških dolin. Po prvi predstavitvi fotokluba v knjižnici Ksaver Remeškov v Slovenjgradcu in še kasnejših v Dravogradu in Razjakov kraji, me veseli, da se danes člani kluba predstavljajo v predstavišču Koroške osrednje knjižnice z izborom fotografij na temo barve narave, ki so prišle skozi selektorsko sito fotografa Toma Jeseničnika. Več besed pa prepuščam predsedniku fotokluba Koroška Davidu Valiču. Vidim, da na Koroško ni samo veliko perspektivnih in zelo dobrih fotografov, ampak vidim, da je ogromno ljudi, ki fotografija zanima in se odreči iz tega za nas zelo veličastnega dogodka. Veselje me je, da vam lahko povem, kam ste prišli na svoje, zakaj ste prišli na svoje sem in kdo je kriv za to, da ste prišli sem. In da ne pridobite, da pozdravim vse vas, naše goste, člane fotokluba, selektorja, stara Toma Jeseničnika, ter predstavnika Fotografske zveze Slovenije, ki je tudi pokroviteljica tega. Torej, prišli ste v ta prostor, ki je bel, zdaj pa opremljen s barvami narave. Ni enostavno stopiti pred tako množstvo, kot ste povedali, nekaj stvari, da si ne bi kaj ljudi obozvala. Ja menim, da Fotoklub je zelo ponosen na svoje delo, ki ga predstavljamo tukaj. S tem ne zmanjšujemo pomena oziroma pomembnosti vseh ostalih petih postav, ki smo jih že priredili. Ampak jo postavljamo zvok oziroma še en korak naprej kot neko prelomnico in sicer iz večjih razlogov. Prvič, postavljamo v pravem razstavišču, ki zasluži ta prostor in vem. Potem prvič, postavljamo v novimi okviri, ki nam omogočajo, da izdelamo veliko formatne fotografije. Prvič bo naravna. Kaj je najpomembnejše, prvič imamo tematsko postavo, ki je bila selekcionirana strani zelo uglednega fotografa iz naših krajev, kar nam je zelo veliko čast in tudi zelo veliko čast nam je, da je član fotografa. Zelo zavzeto delo zadnjih dveh letih upravnega odbora fotokluba, ki se je izkazal v vseh trenutkih, najmanj bolj do kritični rapor, tudi veselje, ampak
ne bi se izkazalo, da je tisto gonilo, ki drži podkrut skupaj in predstavlja en zelo dober primer, tako na ravni prijateljskih odnosov, kot tudi nekih strokovnih podlag, ki jih imamo na področju fotografije, tako da nas za prihodnost podkluba ne skrbi. In imamo, v bistvu imamo zelo velike cilje in smo zelo ambiciozni, kar se tega tiče. Živimo si, da smo prepoznavni, vsaj v slovenskem prostoru, če ne širše. Kar nam sej, na tem območju treh dolin zelo uspevamo. Teh starejših občinah smo se že postavili reše v Ravenske. Tako da, na tem mestu bi tudi izkoristil priložnost, da navdušim se bodoče člane podkluba, povabim in pogumim mene okrevajo, okay, pa ne se pridružijo porbi in fotografi. Zdaj bi samo predstavil oziroma moment, ki se reče skozi cel. Tema današnje razstave je na prvi pogled zelo enostavna, hvaležna in popularna. Zadnji nas ne želim predstavljati tako rekoč na vsakem koraku, ves čas in vse posod. Pa govorimo je seveda posadno svetlobe, ki našim očem in poznavam in mogoča, da zaznavamo vidni del svetlobnega spektra. Načeloma velja, da dokler bodo naše oči zaznavale še najšipkejšo svetlobo, bomo zmožni razločevati tudi barve. A tudi ko svetlobe popolnoma gasne, barve ne vidne. Črna barva je nas je komu izmed vas bilo najljubša, da je tem, kar vidim, da se tudi znanta barva črno za najljubšo barvo. Konec konca se lahko naše sanje, čeprav se odbijajo v prvi temi prav barvice. Po drugi strani pa lahko tako široko zastavljati na vidi preprost tematski okvir, zavajajoče prevedno do skrajnosti, kjer hočemo na fotografiji prikazati praktično ves vidni del barvnega spektra svetova. Barvice pa ni nujno, tudi oblika neke fotografije. Bolj so barvite fotografije, smo pri izboru želeli postaviti fotografije, ki barve prikazuje v nekakšnem medsebojnem dialogu, bolj si da gre za sorodne barve, ki so si na zadnjem krogu ena poleg druge, ali pa za kot komplementarne barve, torej tiste, ki si na zadnjem krogu bližijo na sproti. Izbrane so tudi fotografije, na katerih so avtori barvni spektr skrčili na raven monokromnosti. To je pojavljeno samo ene izmed barv, ali pa na to bolj črne in bele, kot vidimo na fotografiji Deber za mano. Pričemer smo na povedno vznavkali fotografije, ki so nastale v naravi in tiste, pri katerih so avtori svojim kreativnim pristopom v svojem filmu na fotografiji ustvarjali sam. Recimo ta na mesec hrana, prijedni div, na to še, če ni še zagel. Avtori in zbrani fotografiji rekam vse čestitke, želimo si tudi, da bi današnja razstava bila dovolj velika spodbuda še za ostale, sodelujoče, katerih fotografije danes niso prišle v forum. Verjamem, da jih bomo videli na naslednji tematski razstavi kot kluba Hrošč. Hvala.